Ker nam v prejšnji oddaji, kljub apelu potencialnim sponzorem, teh ni uspelo pridobiti, je prišlo do krizne situacije. Vsem nam draga sovoditeljica Mojca Mojca je stvari vzela v svoje roke. Jaz sem malo užaljena. Res bi se lahko javil kakšen sponzor. Zdaj pa tako, dokler se ne javi kakšen sponzor, bom vsako uro enega tega luškanga tjulenčka ustrelila. Preko Skypa pa se nam oglaša voditelj letošnjih Viktorjev Boštjan Gorenc Pižama. Mojca, poslušaj. Pa dobro, no pa zakaj? Ej, čau Mojca, jaz sem te sam hotel prositi, da malo premisliš. Nega streljati, če se ustrižeš. Okej, mogoče špičke, se zmenim za špičke. Premal. Kaj pa na paža? Da jebi ga, probaj se. Le, Mojca, čist tako, no, ampak iz lastnih izkušenj ti povem, da 10 mrtvih koalc tudi meni pomagali, tako da, veš, zmeri... 10? Mogoče je bilo pa 10 premalo. Draga Mojca Mojca, Mojca, po dežju vedno posije sonce, ki bo pregnalo tako temo, kot tudi meglo. Mojca Mojca, nikar se zaradi previsokega pritiska ne prepusti ciklonu nasilja. Lej, meni je zmanjka vremenskih metafor. Mojca, Mojca, če boš tjulenčke streljala, tudi krzna ne boš mogla uporabiti. Raj tole poslušaj. Krznamo vse ljudje, ki ne marajo živali. Mojca, Mojca, kot igralec in avtor serije Dan ljubezni, ki si jo lahko gledate na www.danljubezni. Mojca, Mojca, hotel sem ti sam razložiti, da... Nisem gledala. V sosednjem studiju pa se nam je pridružil strokovnjak za komuniciranje s hudimi bejbami v miničih, Jonas Žnidaršič. Tudi sam sem nekoč delal na televiziji. In ti lahko kar naravnost povem, da je povsod isto stranje. Recesija je prizadela tako gledalce, kot tudi zabavljače, ki nastopajo pred kamero. Zato, draga Mojca, naj ti na srce položim naslednjo filozofsko misel. Vsako delo je častno, pa če tudi ni plačano. In v njem najdemo zadovoljstvo, mir, srečo in ljubezen, če le hočemo. To si pa tako lepo povedal. To se mi še ni zgodil. Ej, koliko tjulnov bo moral še umret? A, sponzori? Tjulnja mast. Najboljša stvar za usnjene čevlje, pasove in žoge. Tjulnja mast. V sodelovanju s tjulni že od leta 1989. All you need is love. Pa-pa-ra-ra-ra. All